must have na prvem študentskem torku? Liter, liter je nujen. Dobra volja. Karte. To, ko vam je zelo v roki. Pijača. Good music, company and drinks, of course. Na prvem študentskem torku je seveda, da si bil tisti dan na predavanjih, da nisi zamodil nobenega uvodnega predavanja. Dobra muzika, mora biti dober vibe. Ja. Kako se imaš danes? Absolutno v redu. Odlično. Danes imamo super, malo sem se polil, ampak to bomo preživeli. Mi pa ponavadi pijemo zaradi. Ej, pi, pi, pi. Z vsakim požirkom boljše. Perfektno, bomba. Super. Super, odlično. Ne bi mogla biti bolj. Jare, super. Odlično. Super, ko sem tebe videl. Ma boljše kažem, glavnem, no. Glede na to, da vidiva veliko brucev, in da sva midva že tukaj malo dlje časa, že poznava to okolje in vse, sva vesela, da vidiva toliko novih obrazov, ki bodo tako kot mi obiskovali štuk vsak teden. Full fine. Vrej, ne? Čakaj, vrej. Na pune. Boljše ne bi moglo biti. Super se imamo danes. Alkohola je dost, družba je super, muzika je super. Če izključim drame, super, če jih vključim, tudi super. Fenomenalno, to je, to je top. Ines je pravi žur naredila, top. Ja, to je rekel, ne. Nekaj v redu, nekaj v redu. Kdo še mora nastopati na štuku v naslednjih tednih? Željko Bebek, Miljacka. Ko bi rekel, čudo da se dese, plava Miljacka mostove odnese. Definitivno Modrijani pa Čuki so tako tak že. Zdaj Pehtari še manjkajo. Ensemble Stil ali pa Modrijani. Meni bi bilo ful fajn, če bi kaki Murphy prišel ali kaki mi dva. Kozori Bezek. Ja, neki domači bi še lahko več imeli, ne? Zrok, zrok mi je všeč. Modrijani. Pa Damjan Murko. Drill. Če bo pa ceca, pa nak pleše. Ne bo ples, onak. Sam lahko bi još vsem prpalal, ne? Dubioza. Kolektiv. Zablujena generacija. Alo stari. Dejan Munjak.